Radijski sodelavci in radijski poslušalci smo zbrani v Kranjski cerkvi Rožnovenske Matere Božje, da jo počastimo sveto mašo in tako kličemo Božji blagoslov na naše peško romanje na Brezje. Danes je cela Slovenija en sam romar, ali pa vsi skupaj smo romarji pri naši Mariji Pomagaj na Brezja. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj v naši smrti. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovena si med ženami in blagoslovene sam Tvojega telesa, Jezus, ki je oznanjo Božjega.